Že dolgo ti govorim, da mi ni všeč govoriti s tabo. Ni mi všeč, kar si naredil. Zaradi tega te ne želim. Življenje, ki ga je ta mati gradila, se v trenutku konča, ko izgine. Prijatelji in družina pa se oklepajo le še upanja. Sledila je svojim sanjam. To je nekaj, kar gledam po televiziji, zdaj pa ti to doživljaš. Še vedno je bilo upanje, da je živa. In to je bila glavna gonilna sila. Poskušati jo najti. Strašiš me. Partner, strašiš me. Halo? Bilo je, kot da bi imela nekaj drobnih namigov od same Tiffany o tem, kaj se je moralo zgoditi. Hej, kako ste, gospa? Ste v redu? Ja. Kaj se dogaja? Ne morem nič reči, ne morem. Zakaj ne moreš nič reči? Give me my baby. Fant, K91 operator 35. Kje je nujni primer? Ja, moja mama pogrešana že več kot 24 ur. In niste imeli nobenega stika z njo? Včeraj mi je poslala sporočilo, ampak to je bilo okoli 12, tako da sem takrat spala. Ampak potem se ni nikomor več oglasila. Zgodnja pomlad je leta 2021 in 35-letne Tiffany Foster Starks že več kot 24 ur nihče ni slišal ali videl. Nikoli se ni pojavila na predavanjih na Georgia Military College, kjer je študirala kazensko pravosodje. Ni bila v stiku s svojimi otroki ali sestrami. Zato so njeni najbližji seveda zelo zaskrbljeni. 1. marca 2021 je Tiffany Nicole Foster zapustila svoje stanovanje v Creekside at White na Lakeside Way, da bi šla po nakupih. Poslala je sporočilo svoji mami in to je bilo zadnje sporočilo, ki ga je poslala s svojega telefona. 2. marca gospa Foster ni prišla na svoje predavanje. Kasneje tistega večera je bila prijavljena kot pogrešana pri tej agenciji. Je prijazna in ljubeča oseba, lepa znotraj in zunaj. Je mati 3 otrok. Ona je moja najboljša prijateljica. To je uničilo našo družino. Kot si lahko predstavljate, noben otrok ne bi smel skrbeti, kje je njegova mama in v kakšnem stanju je njegova mama. Moja vnukinja me je poklicala in mi povedala, da njena mama ni prišla domov. Nekaj v meni mi je reklo, naj pokličem policijo. In je to v nanju? V redu, koliko je stara tvoja mama? Okoli 30 nekaj. Veš, kaj je nazadnje nosila? Imela je veliko stresa. Ali vozi kakšen avto? Da, vozila je Nissan Altima. In ali je to prvič, da je pogrešana? Da. 5. marca gospodična Foster ni prišla na delo za svojo naslednjo načrtovano izmeno. 11. marca 2021 je gospodična Foster zamudila let v Teksas. Namestnik šerifa je odšel v njuno stanovanje v Lakeside Apartments in sprejel začetno prijavo. Dejansko so govorili z Reginaldom Robertsonom, ki je bil takrat fant oziroma zaročenec gospodične Foster. Začeli so govoriti z njeno materjo in tudi z njeno najboljšo prijateljico, da bi ugotovili, kje točno je bila. Ko sem prišla tja, je bila policija že tam. Bila sem res zmedena in v deliriju, ter nisem vedela, kaj naj naredim. In bilo je kot nočna mora. Razmišljam, morda je naveličena ves ali kaj podobnega. Veš, morda si želi imeti samo dan zase, ker je bilo zelo pomembno skrbeti zase in imeti svoje dneve in izlete take narave. Tako sem si mislila, morda je šla samo na počitnice in se odločila, da vas pusti ali kaj takega in da se bo vrnila. Nisem takoj pomislila, da je kaj narobe. Potrebovala sem nekaj časa, da sem res dojela, da je zdaj verjetno nekaj narobe. Reginaldu so rekli Reggie. Torej, po njegovih besedah je bil tam z otroki, ona je šla po nakupih, to je bilo nekje zjutraj. Organom pregona mora biti jasno. Ali je to ženska, ki je odšla po lastni izbiri? Torej, ali je to ženska, ki se je odločila, da ima dovolj, ali pa je samo potrebovala odmor in se bo vrnila? Ima 4 sestre in mamo. Imaš 3 otroke, zato jih ne bi kar pustila. Nikoli ne bi pustila svojih otrok brez nadzora in ne bi nič povedala nobenemu od nas.
Rada je bila na družbenih omrežjih. Ko jo vidiš na družbenih omrežjih, so tam njene slike. Vedno rada pozira in se smeji. In vse to se je ustavilo. Želela je delati v organih pregona. Izobraževanje ji je veliko pomenilo. Njen cilj je bil kupiti hišo zase in svoje otroke. In to je bil njen cilj. Ja, zagotovo je bila prava gratica. Videla sem jo pri veliko različnih službah. Bila sem kot, kaj pa sploh ne znaš? Ko je vstopila v sobo, so vsi lahko utihnili ali karkoli. Tudi če si nekaj počel, bi rekla kaj smešnega in bi se začela smejati na ves glas. Vsi bi jo gledali in bi nasmejala vse. Ja, res te zna nasmejati. Lahko si v svojem najboljšem ali najslabšem trenutku. Tiffany te lahko spravi iz teda. Ja, njen smeh je zelo nalezljiv. Bil je tako glasen in potem je zvrnila glavo nazaj. Tako da, ja, bilo je res veselje biti v njeni družbi. Takrat je Tiffany delala za šerifov oddelek okrožja Henry kot paznica v zaporu. Prav tako je upravljala varovanje za različna podjetja. Bila je močna ženska. Ni bila oseba, ki bi stvari sprejemala tiho ali jih prenašala brez upora. Imela je najboljšo prijateljico, s katero je govorila vsak dan, večkrat na dan. Naredila je vse, kar je lahko za svojo družino in otroke, ter jim je, veste, nekako skrbela, da je zanje vse teklo. Tiffany je imela nekoliko zapleteno zgodovino odnosov. Njen odnos s prejšnjim možem je bil včasih napet, vendar sta uspela ohraniti prijateljstvo tudi po razpadu zakona. Tiffany in Reggie sta se pravzaprav spoznala v prehodnem centru ali zaporu, kjer je bila ona paznica. Juno razmerje se je razvilo v romantično zvezo, zaradi katere sta se nato preselila skupaj v stanovanja tukaj v okrožju Coweta. Tiff nam nikoli ni povedala, kako ga je spoznala. Naredile smo svojo raziskavo, ampak veš, pustile smo ji, da živi po svoje. Ker nismo želeli, da bi mislila, da jo obsojamo ali kaj podobnega. In veš, zdelo se je, da je bila srečna. Veš, ko sta se prvič srečala, so se njuni otroci dobro razumeli. Bilo je kot ena velika, srečna družina. Meni, od zunaj, se je zdelo, da je bil kar v redu fant. In poskušale smo ji dati priložnost. Pravkar se je ločila, veš, da bi našla samo sebe in ji dali priložnost, da bo srečna. Prišel je na izlete, veš, pripeljal je svoje otroke. Sprejele smo ga odprtih rok, ker smo želeli, da je ona srečna. Tedne, preden je javno sploh izvedla za izginotje Tiffany, so detektivi dejansko govorili z njenim zaročencem, takrat 44-letnim Reginaldom Robertsonom, znanim tudi kot Reggie. In nekaj iz tistega zgodnejšega pogovora je pritegnilo pozornost. Prostovoljno je prišel na poligraf in se strinjal, da bo govoril z detektivi. No, kaj počnemo danes tukaj? Danes delamo poligrafski test. Predvidevam, da me boste vprašali. Ne vem, mislim, če jih sploh imam. Karkoli vem o tem, kje je moja punca ali gospod. Smith, gospod, niste aretirani, imam prav. Prav? Ko so tisti dan prvotno prišli šerifovi pomočniki, smo bili tisto jutro res zelo zaposleni in otroci so se pripravljali za v šolo. Zbudili smo se pozno in moral sem vzeti ta avto. Ona pa je rekla, samo pojdi ti. In potem je šla, veš, opraviti opravke in podobno. In sprva časovnica preprosto ni imela smisla glede tega, kdaj je odšla, zakaj je odšla, ali je šla opravljati opravke, ali je odšla z vozilom, ki je bilo, veš, njeno edino vozilo, njeno popolnoma novo vozilo. Koliko si spal prejšnjo noč? Ne vem, preprosto ne morem reči mogoče. 4, on je najboljši. Samo skrbi me, kje je moja zaročenka. Izgubil si da izpred oči v ponedeljek. Kdaj je bilo to? Ponedeljek, ne. Bil sem tam od približno 12. ure do približno 12:30. Bil sem jaz, ona in njena hči. Ona je bila pri vratih. Mislim, da sem moral na stranišče. Vprašal sem njeno hčer. Rekel sem, kam je šla tvoja mama? Rekla je, ne vem. Ona je bila vedno pripravljena, v vsaki priložnosti je šla teč in počela stvari po svoje. Ker prav, potrebovala je tudi nekaj živil, torej mislil sem, da bo šla opraviti svoje opravke, kupiti živila in narediti, kar mora. Ali dejansko veš, kje je zdaj Tiffany? Kako? Ali dejansko veš, kje je zdaj Tiffany Altima, ne? Kako? Ne vem.
Prošnja naj opravi poligraf je bila preprosta, ki, veste, če ni imel ničesar za skriti, če je bil pripravljen sodelovati in sodelovati s policijo, potem naj opravi poligraf, kar bi lahko pomagalo ugotoviti, ali je bil do takrat iskren ali ne. Si že kaj slišal od Nissana? Ne, še. Trenutno plačujejo v avto, prav? Gledaš njegov policijski intervju, ki je bil posnet po poligrafu. Je kar sproščen, kaj ne? Je kar sproščen, se obnaša, kot da je vse v redu. In o čem sploh govorite? In malo se dela nevednega, bi rekla. Pozabiva me klic. Imamo neke neskladi v tvoji zgodbi. Kdaj si jo nazadnje videl? V ponedeljek. Nisem gledal na uro, ne vem, je... Rekel bi, nekje okoli 11 do 2, 3 ali 12. Mora. Ne vem, nekje tam okoli. Ko ste vložili prvotno prijavo, ste rekli, da je bilo okoli 7:30 ali 8. V redu, mislil sem, da je bilo še vedno bolj zgodaj zjutraj. In zdaj ste že pri 12. in 1. uri. Zdaj pa ste že pri 20. med 11. in 3. Zožitorič. To sem rekel. Bilo je pozneje kot zjutraj, bilo je. Ker sem takrat odšel, da pelem otroke v šolo. Kam ste šli potem, ko ste enega odložili na srednji šoli, New High School? Vrnil sem se nazaj v hišo. Se vidimo tam potem, ja. Ona je bila tam in njena hči je bila tam. Kje si bil, ko je Tiffany odšla? V kopalnici. Kako dolgo sta že skupaj? Približno 8 ali 9 let. Okrožje Kaueta je manjša skupnost, je podeželska skupnost na jugu. Ljudje so na splošno prijetni, vljudni. Takšen je tudi odnos organov pregona v tej skupnosti. In pravzaprav tako začnejo tudi med pogovorom. Povejte mi kaj o tem gospodu Scottu. Ne vem, vem le to, da mu je ime gospod Scott, to je vse, kar vem. In je kupoval veliko takih poceni daril, veš, in jih hkrati dal $300 v žep. Ti pa si dal 5 darilnih kartic, vsaka je bila vredna več kot $100. Še vedno se pogovarjata vsak dan. Rekla je, da se samo hecata, prav če ti tako praviš. Tega nisem vedel, to je vse, kar vem. Vem, da dela tam, kjer sta včasih delala. Scott je bil nekdo, ki ga je Tiffany poznala že prej in za katerega je trdila, da je bil prijatelj. Reggie je očitno mislil, da je bilo tam nekaj več kot samo prijateljstvo. Za ta odnos nimamo nobenih informacij, ki bi nakazovale, da je bil karkoli drugega kot to, na kar je ona namigovala v njunih pogovorih. Vemo pa, da je imel Reggie medtem, ko je bil s Tiffany, odnose z nekaterimi drugimi osebami. Tako so bile obtožbe o nezvestobi z obeh strani. Reginald, prav zdaj je čas, da poveš, če imaš kaj opraviti z njenim izginotjem ali če veš, kje je, ker si popolnoma padel na poligrafu. In povem ti, zakaj si padel. Padel si, ker nisi povedal resnice. Nisem, ne vem, kje je, ne lažem. On je seveda rekel, ne vem, zakaj bi padel na poligrafu. Ali ga lahko ponovim? Mogoče sem bil samo živčen. Reginaldova zgodba je bila, da je Tiffany odšla po lastni volji s svojim avtomobilom. Tiffany Gina mama je lahko policiji podala nekaj ozadja o naravi njunega odnosa in tako nekako spodbudila policijo k ukrepanju. Da začnejo na to gledati manj kot na žensko, ki je odšla po lastni izbiri, in bolj iz perspektive, da ji je nekdo nekaj storil. Prav. Ne vem, kje je. S kom se dobiva? Ne vem. Si se razjezil na njo in jo napadel? Ne, nikoli prej nisem bil tukaj, nisem še nikoli vzel kosa tega lesa. Rič, ali se videvaš še s kom drugim? Samo povej mi, če se. S kom se zapletaš, ni moja stvar, ampak jaz... Ja. Točno to me je vprašal. Ker bom preveril neke stvari. Ne se ne videvam z nikomer. Si jo poklical potem, ko je odšla? Ne bo šla ven z mano. Ampak si jo poklical? Sem jo poklical? Vem, da traja nekaj časa. Kličem, o čem se bosta prepirala? Skupaj sta šele 3 leta. Veš, kaj mislim? Zdi se mi precej kratek čas. Veš, prepirava se in potem ne govoriva drug z drugim. V čem se bova sploh prepirala? Veš, vse to pride ven.
Vem, povem ti vse, ko končam. Ko rečeš, da lahko nekoga dohitiš, mislim, z drugim moškim, Ubijem, povem. Govorimo moškim, a nekaj pasega, veš, da ti nekaj naredi. Ko policija zaslišuje kogarkoli, vedno vprašajo o naravi odnosa. In bil je odkrit glede nekaterih zaskrbljujočih podrobnosti. Priznal je, da sta se prepirala. Tako Reginald Robertson preiskovalcem pojasni, da ko sta on in Tiffany začela prepirati, sta se pogovarjala prek otrok. Naprimer, pošiljala sta sporočila prek otrok, kot so povej mami to, povej Regiju tisto, namesto da bi se pogovarjala kot odrasla. Imela sta zelo napet odnos. Ne vem, ali je Tiffany dejansko varala, ali pa se je samo neprimerno spogledovala ali govorila z drugimi o svojih občutkih. Nista bila popolnoma predana drug drugemu skozi celotno trajanje njunega razmerja. In to je bil zagotovo razlog za spore med njima. Ali pa je rekla, da se nič ne dogaja. Mislim, očitno je, da nekaj ni v redu. Zdaj sta drugačna. Hej, želiš videti moj telefon? Ja, nekaj takega. Obljubim ti, da tega nihče v resnici ne reče. Pravim ti, da moraš biti iskren človek. Ne moraš mi tega reči, mi bo reči, da te ni strašno razjezilo tisti dan, ko... Alo? Kaj? Hej, kako si? Adijo. Torej... Ampak ne do te mere, da bi to počel. Ne, mislim... Nič ne. Bil sem. Poljubljal s tem, mislim, da nekaj zadržujem. Če bi vedel, kaj bi vedel, kaj je. Mislim, da veš več, kot mi poveš. Ne vem, torej misliš, da sem zadnjih nekaj dni poskušal ugotoviti, kje je avto. Če bi vedel, kje je avto. Videl sem, da so ljudje to že počeli. Mislim, da je počel tisto, za kar je mislil, da mora narediti. Da ga organi pregona ne bi videli kot osebo, ki jih zanima. Tak je načrt, stari. Ne kazam s prstom, ampak dejstvo so, da je pogrešana. Zdaj je že 8 dni ni. In pa del si na poligrafu. Ne izgleda dobro. Vem, da treba strpava. Ker ženska, ki jo ljubiš, ni tukaj. In res se boš moral potruditi, da mi dokažeš, da ji nisi nič storil. Povzemimo za trenutek. Prav, torej obstajajo obtožbe o nezvestobi in prevari. Ja. Ampak ni ničesar, kar bi nakazovalo, da je bila Tiffany poškodovana ali ugrabljena. Ni prizorišča zločina. Da, njen avto manjka, vendar ni nobenih dokazov o boju v stanovanju. In tako v tem trenutku ni dovolj, da bi Regija obtožili česarkoli, kaj šele v povezavi z izginotjem Tiffany. Vse to bi lahko bila velik nesporazum, seveda. Dokazi preprosto ne povedo veliko. Vsaj do pozneje tistega popoldneva. Nissan ima nekakšen sledilni sistem, ki so ga lahko vklopili in našli dejansko lokacijo vozila. Ni bilo nobenih dokazov o kakršnem koli boju, ki bi se zgodil v avtu, ali kakršnih koli nasilnih dejanj. Kar se tiče forenzične preiskave, je bil avto precej čist. Zdaj so ga našli približno 48 km od njenega doma v College Parku v Georgiji. V avtu najdejo njeno torbico in kreditno kartico. To so sami po sebi namigi, saj to pomeni, da verjetno ni šlo za nekoga, ki bi želel ukrasti njene stvari ali priti do njenega denarja. Vzeli bi kreditno kartico. Ko so organi pregona prišli na Godby Road, so uspeli pridobiti posnetke videonadzora in dejansko našli posnetek, kdaj je bilo njeno vozilo odloženo sredi noči v zgodnjih jutranjih urah z 2. na 3. marec. Torej bi si lahko mislili, super, zdaj imamo dokaze, lahko identificiramo ti dve osebi in je primer rešen. No, v tem primeru posnetek res ni uporaben za identifikacijo teh dveh oseb. Kdorkoli bi ga pogledal in rekel, nimam pojma, kdo sta ti dve osebi. Kako naj to pomaga organom pregona? Tako zdaj vedo, v redu, obstajata vsaj dve osebi, ki imata nekaj opraviti z avtomobilom. Najprej sem imela čuden občutek ali pa, da nisem dobila dovolj pozornosti, ki sem si je želela in sem jo potrebovala. Ampak vedno sem poklicala ali pa bila na šerifovem uradu in se pogovarjala z detektivi. In sami smo raziskovali, da bi pomagali pripeljati Tiffany domov. Imeli smo iskalno ekipo, imenovala se je Iskanje Tiffany. Odšli smo ven, delili letake in prečesavali vsa območja tukaj naokoli. Torej kraji, kjer je bila. Ves čas smo iskali in delili letake.
po dnevi, po noči, v dežju, snegu, kakršnem koli bremenu. Nisem mogla spati, nisem mogla jesti, nisem mogla ničesar. Bila sem samo vznemirjena in moj duh mi ni pustil počivati. Še vedno je bilo upanje, da je živa. In to je bila glavna gonilna sila, da sem jo poskušal najti. Še en teden mine, še vedno v Tiffany ni nobene sledi. In glej, Reginald Robertson do zdaj preiskovalcem ni bil veliko pomoč. Zdaj pa trdi, da ima namig. Povej mi, brat, kaj se dogaja? Mislim kaj, tvoja žena je pogrešana, kaj ne? Ja, v redu. In poklicala je neka oseba po imenu Liza, ki pravi, da je sorodnica. Govoril sem s temi, poklical sem tipe. V redu, nekdo je to rekel. Povedali so nam, da so metali poppers in jo videli zgoraj v Walmartu. V redu, samo odpravil sem se na pot in drvel sem gor. Pospešuje po avtocesti. On je samo, moja zaročenka je pogrešana. In dobil sem namig, da so jo, videli. In zdaj samo letim tja gor, da vidim, kaj se dogaja. Tako da je bilo verjetno na stotine namigov, ki jih je policija prejela v zgodnji fazi te preiskave. Po celotni zvezni državi Georgia so bili ljudje, ki so trdili, da so videli Tiffany. In policija je za pohvalo preverila prav vsak namig. Vsak posamezen namig je bil lažen. Zakaj nas nisi poklical in nam tudi sporočil? Samo čel sem na pot. Samo razmišljam. Odhajam za 15 dni, samo poskušam priti. Ne, razumem. Ne vem ničesar, samo sedim tukaj vsak dan, samo čakam. In nič ne slišim, nihče nič ne ve. Tako da verjetno samo tratim čas. Mislim, da si je to preprosto izmislil v tistem trenutku, da bi policiji povedal, da je razlog, zakaj je vozil prehitro, ta, da je poskušal preveriti namig. Izjemno je živčen in ves čas postaja obramben, čeprav poskušam postaviti povsem običajno vprašanje. Prav tako ni ravno pripravljen deliti informacij. Tako je Tiffany zdaj pogrešana že več kot 3 tedne. In tukaj se vrnemo na tisto novinarsko konferenco 23. marca glede njenega izginotja. In to nakazuje, da je primer veliko bolj nujen, kot smo sprva mislili. In na neki točki je bila razpisana nagrada za informacije o njenem izginotju. Ta znaša vse do $60,000. Obstajajo nekateri dokazi, ki so bili najdeni, zaradi katerih bi lahko verjeli, da se je nekaj zgodilo v avtomobilu. Morda je šlo za neko vrsto kaznivega dejanja. Veš, takšne stvari vidiš na televiziji in si misliš, da se to meni ne more zgoditi. Nikoli si ne bi mislila, da bom tukaj in govorila v imenu svoje sestre. Kdaj ste jo nazadnje slišali, gospod? In povejte Evanu, kaj je bilo s tem v zvezi z njo? Ko je odšla od doma, je mene in svojo hčer pustila doma. Niste je videli. Kolikor vemo, je šla samo opraviti nekaj opravkov in narediti nekaj stvari in bo prišla. Tako preprosta. Njegova prošnja pred kamero je tako neiskrena. To ni vedenje nekoga, ki bi ga skrbelo za dobrobit ali lokacijo svoje zaročenke. To je bilo robotsko, bilo je hladno. To je bil zame velik trenutek, ker ni želel biti tam. V bistvu ga je družina nekako prisilila, da je bil tam. Ni želel govoriti, če ne govori, izgleda še slabše. Po novinarski konferenci preiskovalci zaprosijo za še en sestanek z Reginaldom Robinsonom. In ja, na tej točki se zdi nasplošno sodelujoč, vendar je nekaj na njem, kar se zdi nenavadno. Ste govorili s kom ali? S kom, ki bi lahko pripeljal do česarkoli v tej zadevi? Vem, da so vas ustavili tisto noč na avtocesti. Rekli ste, da ste govorili z ljudmi in jo poskušali najti. Mi lahko poveste, s kom vse ste govorili, da lahko poskusim vse to preverim? Ne bom si nakuhal težav, medtem ko imam že tako dovolj na glavi. Kaj pa imaš na glavi? Nekaj ti leži na srcu, kaj ne? Ker šele zdaj je nekaj več, kar mi bo naredil. No, kdo ve več kot tisto, kar ve? Kdo je ta oseba? Usmeri me v pravo smer, Richard. Mislim, se mogoče igra ali kaj podobnega. No, povej mi, kaj misliš, da se mu je zgodilo? Ne vem, mislim, da se mogoče igra in gre nekam, da bi se z nekom srečal ali kaj podobnega, pa se vrne. Zakaj tako misliš? Ja, zvedel sem, da je že nekajkrat odšla, tega nisem nikoli vedel. S kom bi šla stran? Moram vedeti. Po tiskovni konferenci 23. začne pogovor, potem pa se začne zapirati vase.
Postane čustven, odide na hodnik. Poskuša zavlačevati. Rekel si, da ne moreš zares zaiti v težave. Kaj to pomeni? Morda ti lahko pomagam pri tem. Volej. Reč. Ja, ne izgledaš star. Zdaj mi je všeč, da sem star. Kaj? Dej, kdaj lahko spet govoriva, ko se zbedeš? Vedno. Ne vem. Kaj narobe, Reči? Karkoli že je, izpovej se. Zagotavljam ti, da se boš počutil bolje. Rekel si, da nekdo nekaj ve, da boš imel težave. Kaj je to? Dobesedno sede na hodnik in joka in v tem trenutku ne ve, kaj naj reče. Že imam telefon. Ne bom odnehal in kazensko preganjal bom vsakogar, ki je vpleten v to. Rek, želiš govoriti z mano? No. Ne moram reči. Ne? Mi lahko nameniš nekaj minut časa? Bila bo še ena povsem nova zadeva in tvoj čas. Želiš se igrati s tem primerom? Jaz? Te kdo ogroža? Ne. Ne, ti me ne ogrožaš. Pripravljena sem iti tja. Ena glavnih ugotovitev iz tistega pogovora tisti dan je izjava, ki jo izreče tik preden zapusti šerifov urad. Tukaj sem, da delam za vas. V redu, delam v vaše dobro, za vašo prihodnost. Če se prepričaš, jo najdemo. In če je pripravljena, super, pripeljamo jo domov k tebi ali pa ti pripelješ domov. Želim, da si doma, želim, da ostaneš doma, ampak če nam ne dovoliš, da ti pomagamo, se to ne bo zgodilo. Delajva skupaj na tem. Reči. Prav, pogovoriva se o tem. Ni pomembno, kaj imajo ti ljudje zapovedati. Poslušaj, bodi neumen. Poslušaj me, imava dober pogovor, spet se bova pogovorila s tabo. Čeprav ta izjava ni priznanje, je vseeno priznanje določenih dejstev. Veš, policiji ne rečeš, hej, ne očitajte mi vnaprejšnjega naklepa, razen če nisi naredil nečesa, kar bi oni lahko razumeli kot načrtovano dejanje. V redu, morda si mislite, jasno je, da je Reggie vpleten, kaj ne? Nekaj pri tem tipu se ne ujema. Toda ravno ko se zdi, da je vse očitno, detektivi stopijo korak nazaj in v zgodbo vstopi novo ime. In to premakne primer v drugo smer. Nekaj, zaradi česar bom imel težave. Ali obstaja kaj, zaradi česar bi lahko imel težave, če si ti? Vpleten v njeno izginotje in ali smrt na kakršenkoli način. Organi pregona širijo obseg te preiskave. Da, ne izključujejo ničesar, vendar začenjajo razmišljati, da bodo morda pogledali še koga drugega, poleg Reginalda Robertsona. Morda je imel še kdo drug kaj opraviti z izginotjem Tiffany. In takrat se pojavi novo ime, sosed, Jeremy Walker. Nekdo, ki ima kriminalno preteklost, vendar nima očitne povezave s tem primerom. Za Jeremija so nam povedali člani njene družine in sosedje v stanovanjskem kompleksu, ki so vedeli, kdo je in poznali odnos, ki sta ga imela on in Reggie. Bil je nekakšen mehanik iz soseske. Popravljal je avtomobile v svoji garaži in živel zelo blizu, v istem kompleksu, le eno stavbo stran. Kako si, Jeremy? V redu, si hotel govoriti noter? Mislim, lahko, ja. Jeremy Walker se je nekako spoprijateljil z Reginaldom. Začela sta se pogovarjati o avtomobilih in vzdrževanju avtomobilov. Tudi kriminalne dejavnosti mu niso tuje. Imel je nekaj kriminalne preteklosti iz druge zvezne države. Pozdravljeni, ne, ravno pripravljal se je, da nas bo opazoval. Če povzamem, ta primer hitro uhaja izpod nadzora. Pogrešana je že zelo dolgo. Ja, strašljivo je. Vsi opozorilni znaki, vsi podatki in vse, s čimer sem se srečal v svoji 30-letni karieri, mi govorijo, da je najverjetneje mrtva. Človek, upam, da ni tako. Prej so raziskali, ali je mogoče, da je Jeremy storil nekaj Tiffany. In on je tukaj nekako glavna oseba. Večkrat so se pogovarjali z njim in sprva je vse zanikal. Upal je le, da je z njo vse v redu.
In če bi nam lahko karkoli povedal, bi nam. Vendar pa sploh nisem vedel za njeno izginotje. Kaj vam je povedal Reggie? A na koncu se je ta zgodba vendarle spremenila. Nekega dne v svoji dnevni sobi je končno popustil. In on bo premaknil tisto avto. Odkupil bom Jokija, on je narobe na Audi, prosim. Kateri avto? Ne morem se spomniti, kaj želiš. Kje si ga odložil? Pa ne. Nisem ga poznal, to se samo spomnim. Ni pomembno. Prepričan sem, da je bil tam. Sem v kakšnih težavah, brat? Jeremy je zgovoren. Rad govori o sebi. Dela se neumnega in nekako deluje kot nekdo, ki morda ni zelo pameten. In to je tisto, kar prizna. Zelo preprosto je, zelo jasno. To je edina stvar, ki jo prizna. Reggie me je prosila za pomoč, da premaknem njen avto in sem to naredila. Ne vem nič več. Takrat se je res vse obrnilo in začelo stopnjevati. Verjamemo, da je imel še več informacij za povedati. Očitno vemo, da je bil vpleten v premikanje njenega vozila potem, ko je bila prijavljena kot pogrešana. Trdi, da ni vedel, da je pogrešana. Nekatere stvari so bile pri tem srečanju očitno sumljive. Takrat sploh nisem vedel, da je pogrešana. Zakaj bi hotel odpeljati avto? Nimam pojma, zakaj je moral to storiti. Nisem mu niti rekel. Samo udaril me je s tisto steklenico. Trdi, da ne ve, kaj se je zgodilo. Vendar to ni tisto, kar so nam povedali, da je govoril drugim ljudem. To ni tisto, kar nam je povedala njegova lastna družina. V bistvu je imel več nasprotujočih si zgodb glede tega, kaj je vedel ali ni vedel. Patruljna enota je na poti in odpeljal te bom na postajo. Tam mi boš napisal pisno izjavo o tem, kaj se je danes zgodilo. Človek, ti si vozil avto. Atlanta sovraži droge, prav? No, moramo iti, moramo se pripraviti, moramo prijeti gor. On je prestrašen do smrti. Vedela sem. Bog, dobro. Dobri Bog, vedel sem, da je bil na pravi poti. Ko so se ti pa Reggie kdaj pogovarjala, si kdaj omenil, da ga je prevarala? Še nikoli nisem videl jezenega. Je čuden tip človek. Ne morem ti reči, da sem kdaj videl srečnega, jezenega, žalostnega, karkoli. Vedno je miren. Trenutno res cenimo to skrbnost, prav? 100% cenimo. Povem ti, ne bom se zafrkaval s tabo. Nočem, da se zgodi to, da pride Reggie sem in pove nekoliko drugačno zgodbo. Iskreno ne vem, kaj se je zgodilo žensko. Verjetno imaš prav, najbrž je nekaj mrtva. Kar hočem, Jeremy, je dati tu. Da nekaj dokažem. Vse, kar iščemo v tej celotni zadevi, je resnica. Nazaj na šerifovem uradu detektivi poskušajo iz Jeremyja Walkerja izvleči več informacij. Hkrati pa preiskovalci poskušajo izslediti tudi Regino. Reginald Robertson z nalogom za aretacijo v roki. Preiskovalec je takrat dejansko vložil obtožbo proti Reggiju zaradi kraje njenega vozila, ko je bilo vozilo najdeno in ko smo lahko potrdili, da ga je premaknil on. Kaj se dogaja? Vem, da so te pripeljali sem, vem, da so nekaj rekli o avtu, da je avto ukraden, karkoli že. Zato poskušam ugotoviti, kaj se dogaja, kaj se je zgodilo. Torej, v redu. Zdaj pravi, da je to rekel Jeremy. Rekla sem, da smo pravkar ujeli tisto vrv. Ja, rekla sem, da gre prav. Pojdi pogledat tisto kamero. Stavim, da me boš hotel videti na tistem, ker nisem videla nikogar. Jeremy je že rekel, da sem premaknila avto na Reggiejevo prošnjo. No, rekel je tudi, da sta bila skupaj. Torej imajo organi pregona to majhno informacijo, da se lahko vrnejo in potem pogovorijo z Reggiem. Morda se odločijo reči, hej, povedal si nam, da te ni bilo tam, kaj ne? Kaj pa dejstvo, da te je tvoj prijatelj, tvoj sosed pravkar izdal in rekel, da sta bila skupaj in da si to naredil? Pojdimo nazaj k glavnemu zvoku. Ali imaš tudi ključ od svojega avtomobila? Ja, nekaj jih imam, da jih lahko odpeljem. Kje je ključ od avtomobila? Zakaj je to pomembno? Ker ko imamo avto in če imaš ključ, bi rad dobil ključ, da ga lahko premaknemo. Ne. Ona me bo obtožila kraje ukradenega premoženja. To je neumnost. Jeremy je rekel, da smo to naredili ali kakoli že. Vem, da zaostajajo z najemnino in so odvisniki. Veš, kaj misli? Torej, kar naredi Reggie, je, da se obrne in okrivi Jeremija. Organi pregona so s pomočjo dokazov iz telefona in Googla uspeli najti nekaj digitalnih podatkov, ki so potrdili zgodbo, ki jo je povedal Jeremy. Kar se tiče premikanja Tiffanyjevega avtomobila.
Ko Jeremy opiše, kako pride do tega srečanja s tem vozilom, je to popolnoma podprto z videoposnetkom. Pravi, da so ga odložili tam, kjer so ga odložili. Prav tako pravi, da ko ga odložijo, dejansko odidejo. In nekaj minut kasneje, da se vrnejo k vozilu. Tako vemo, da je iskren, ker tega videoposnetka ni videl in nam natančno pripoveduje, kaj se je zgodilo. Rekel sem, da me bodo obtožili. Končal sem s tem sranjem. Končal sem s tem. Veš, kaj mislim? Jerry, pridi prej. Jim, vem, da sem bil na božji cesti. Če pogledaš v tisto kamero, to ne bom jaz na tisti kameri na božji cesti. Kamera me je ujela. Kamera me je ujela zaradi tega, ker nisem bil na nobeni prekleti cesti. Bil sem v prekleti hiši. Tukaj je Geča. Veš, kaj mislim? Res je zajebano, da bom jaz obtožen za tisto jebeno vozilo, ki sva ga skupaj dobila. Preiskovalci imajo vsaj nekaj, na čemer lahko gradijo glede Reginaldove vpletenosti v Tiffanino izginotje, vendar ni dovolj dokazov, da bi nakazovali, da ji je kaj naredil, kaj ne? Obstajajo dokazi, ki nakazujejo, da je premaknil njen avto, ampak ali je še kaj več? Medtem Jeremy Walker ne sodeluje v celoti. In to tu ustvarja dvom, da detektivom posreduje vse resnične podrobnosti. Eden od razlogov, zakaj smo spet tukaj, je tudi ta, da vam povemo, da je Reggie v zaporu. Drugi razlog pa je, da Reggie pripoveduje nekoliko drugačno zgodbo kot vi. Bi stopili pred sodišče in o tem pričali. In to se je zgodilo tisto noč. Edino, kar vidimo, je, da je del problema zdaj v tem, da ste vi priča v mojem primeru. In če vas kdo poskuša ustrahovati ali grozi, mi sporočite. Še posebej, če dobite posnetek. Da. Ne bom takoj poslal nazaj v zapor. Moj največji strah je, da bom imel tisto jebeno vožnjo in da me bodo ustrelili v hrbet. Tako je bil obtožen kraj njenega vozila. Ta obtožba je bila na koncu zavrnjena strani sodnika. Reggie zdaj ugotavlja, da ga je Jeremy izdal. Tako zapusti zapor in gre naravnost v stanovanje Jeremyja Walkerja, da bi se z njim soočil. Nato je takoj ponovno aretiran zaradi sumljivega zadrževanja in potikanja. Za to obtožbo plača varščino in dobi elektronsko sledilno zapestnico na gležnju. To so ukrepi, ki jih sprejemamo, da bi ga zadržali v preiskavi in poskušali pridobiti čim več informacij, medtem ko lahko uporabimo tista kazniva dejanja, ki jih lahko dejansko dokažemo. Primer postane še bolj zapleten, ko detektivi izvejo za še en dogodek, ki se je zgodil nekaj mesecev, preden je Tiffany izginila. Pošiljam e-pošto zdaj z razpoložljivo pozornostjo. Odzovite se na območje 6611 Lower Fayetteville Road v zvezi z morebitnim sporom. Zdaj lahko odložite. Pozdravljeni, kako ste, gospa? Ste v redu? Ja. Kaj se dogaja? Boteno ga že dolgo pogreša. Ne aktiviraj. Ne ukrotiš me, ubiješ me, Reggie. Kje je tvoj partner? Vršiš me. Juja, moraš iti. Calvin okroži številka 1. Okrožek je vida številka 1, me slišiš? Tiffanynina najboljša prijateljica, ona je bila tista, ki je omenila ugrabitev, o kateri nismo nič vedeli. Slišimo to zgodbo, da jo je Reggie odpeljal v hišo, streljal je nanjo, zvezal jo je in podobne stvari. Ne vemo, kje se je to zgodilo, ne vemo, kdaj se je to zgodilo. Vse razpoložljive enote, takoj se odzovite. Odzovemo se na območje 6611 Lower Fayetteville Road zaradi možnega spora. Zdaj lahko odložite. Ne bo ga slišati jokati, kričati. Halo? Da, tukaj je številka 911 okrožja Kaveta. Imeli smo prekinjen klic te številke. Je vse v redu? Oprostite, ja. Prejšnji teden sem sedel tle zunaj s telefonom. Si se igral s telefonom? Ja, a to. Samo za informacijo, ponovno smo dobili moškega klicatelja na linijo. Povedal je, da je poklical po nesreči. Ženske ne slišimo več. Mislim, da bo treba to celotno krizo razglasiti. Približujejo se določenemu mestu. To se bo zdaj nekoliko pospešilo. Pove nam pa, da je bila poklicana policija in so jih ustavili. In to zdi zelo čudno, ker si mislimo, če je šlo za neko ugrabitev ali velik incident in so jih ujeli, zakaj ne moremo najti nobenega poročila?
Kasneje med preiskavo so organi pregona rekli, dajmo ugotoviti, kje točno je to. Morda so jo tja odpeljali še drugič. In tako so lahko pregledali poročila in klice na 911 ter našli dejanski incident, ki se je zgodil 13. novembra 2020. Pozdravljeni, kako ste, gospa? Ste v redu? Ja, kaj se dogaja? Torej, podajte mi, kaj se dogaja. Samo poskušamo ugotoviti vse. V redu? Pozdravljeni. Ne morem ničesar povedati. V redu, zakaj ne morete ničesar povedati? Ubij me bo, če karkoli to vem. Ta incident se je zgodil v pristojnosti policije v Nunenu, vendar tudi oni niso imeli konteksta, kaj se je takrat dogajalo. Dejansko smo morali pregledati klice, incidente, prometne ustavitve, vse, kar smo lahko našli, in dobesedno izločati registrske številke, telefonske številke, ter poskušati najti dobesedno iglo v senu. To je prazna hiša, zapuščena hiša tukaj v okrožju Kauta, in spravil jo je v hišo. V hiši je bil naslanjač. Nekako je bila privezana z vezicami, zadržana v tem stolu. Nato jo je grozil s pištolo. Kaj misliš s tem, da te bo ubil? Hej, moja žena. Tako ga poznaš. Sva v zvezi. Ujel sem jo z njim pri dejanju. Prav, ukradla mi je celo avto in stvari. Zakaj varaš? Zakaj si to naredila? In potem še delaš v zaporu. Pravim si, ti si v zaporu. Ti si v zaporu. Ti si v zaporu. Pripeljal sem se. Prav, veš, bil sem na poti. Grem nazaj domov. Bil je sedež, boš videl. Grem nazaj domov. V redu, vse je tako glasno. Parkiral ga bom na dovozu, se obrnil in prišel nazaj ven. Ona pa, ne. Ne, mislim, da si res naredil to. Tiffany je bila očitno vznemirjena. Policiji je povedala, da jim ne more ničesar povedati, ker bi jo ubil. On govori s policisti in jim pravi, da jo je ujel pri varanju. Ona pa noče povedati, kaj se je tam zgodilo. Opravijo površinski pregled vozila in ne najdejo strelnega orožja. Tam ob cesti zaradi njene nepripravljenosti za sodelovanje. Menili so, da nimajo utemeljenega razloga za aretacijo. Na žalost so ju skupaj izpustili s kraja dogodka. Mati treh otrok iz okrožja Kuwaita je še vedno pogrešana, njen zaročenec pa je zdaj že drugič v nekaj tednih za zapahi. Zaročenec Tiffany Foster, Reginald Robertson, je bil sinoči pridržan. Do zdaj Robertson še ni bil obtožen izginotja svoje zaročenke. Vendar so ga oblasti obtožile ugrabitve in hujšega napada. Pravijo, da te obtožbe izhajajo iz dogodka, ki se je zgodil, preden je bila 35-letna Foster prijavljena kot pogrešana. Tako je Robertson zdaj spet v zaporu zaradi te obtožbe o ugrabitvi. To je povezano z novembrskim incidentom in to zdaj primer približuje aretaciji zaradi njenega izginotja. Se spomniš incidenta, ko si odpeljal Tiffany v prazno hišo, o kateri sva govorila? Torej mi praviš, da si bil z zavezanimi očmi ali kaj podobnega? Našel sem pekel. Je na policiji. V redu. Našel sem vse, prav vse. Nek video, kjer so naj ustavili, ko sva prihajala ven od tam, glede pošiljanja, ki sem ga dobil. Nekaj klicev na številko 911. Pogum. Ampak oba veva, zakaj gre. Uspeli smo najti tudi račune iz Home Depota za vrste kabelskih vezic in zateznih vezic, ki so bile kasneje najdene v zapuščeni hiši in so bile kupljene. Dan preden je bila ugrabljena in odpeljana v tisto zapuščeno hišo. Nisem nikogar ugrabil, zato moramo poklicati. Ker želim vedeti, kaj je tam notri. Nisem nikogar ugrabil in rekel sem, da je šlo za napad. Dvignil bom roko na dno. Fant, to. On je še živ, kaj ne? Streljam na slepo. Bullshit. I don't know. Jaz ne. No. You know what happened to her? You're going to end up going down with a cold-hearted killer. I don't know. Morilec. Nisem nikogar ubil. Ko je bil pridržan brez varščine zaradi teh obtožb in obtožen teh obtožb, so organi pregona nadaljevali svojo preiskavo, da bi jo poskušali najti. Prepričan sem, da bi policiji povedala, da me je ugrabil, da je naredil to in ono, ali karkoli. Ne. Ne, kar je rekla, je bilo, ne morem govoriti s človekom. Ne, je pa res. In tisti otrok te je veliko udaril. Mene pa tudi tam. Se strinjam.
Če bi bilo tako, jaz, pozdravljeni, ampak moral sem jo grabiti. Verjamem, da sem tudi jaz nor. Verjamem, da si to storil. Spet. Zdaj imamo posnetek z telesne kamere z te prometne kontrole. Zelo boleče je gledati, veste, ko gledamo nazaj, vidimo okoliščine. Lahko si samo predstavljam njeno duševno stanje v tistem času ali občutke jih je takrat doživljala. To je nekako žalostno in pomisliš, v redu, imela si veliko drugih stvari, ki so se dogajale in nisi čutila, da bi lahko komu povedala, nekomu, ki te ima rad in skrbi zate. In dala sem mu pridigo, ko sem ga spoznala, veš, o svojih hčerki. Rekla sem mu, če nisi zadovoljen z njo, sem rekla, ne dviguj rok nad njo, samo zapustijo. In točno to je potem naredil. Tiffany Gina mama, Katrina Hill, celo pove policiji, da je Robertson povedal, kaj se je tisto noč zgodilo, že mesece preden je Tiffany izginila. Nekaj, v kar ni povsem verjela. Ugrabitev je očitno popolnoma spremenila potek te preiskave. Prav to nam je na koncu omogočilo, da smo ga prijeli. Imam nalog za odvzem tvoje DNK, Reggie. Potrebujem, da odpreš usta. Kako naj to naredim? Piše na moji kartoteki. Ne, tako ne gre. Odpri usta, ne bom več prijazen, usedi se. Njegovo vedenje in sodelovanje v pogovorih sta bila takrat očitno močno zmanjšana. Trenutno je v zvezni državi Georgia pogrešanih 250 ljudi. Med pogrešanimi osebami je tudi Tiffany Foster. Tiffany Foster je pogrešana že več kot 6 mesecev. To je bilo čustveno obdobje za vse, saj smo skušali živeti iz dneva v dan, ne da bi vedeli karkoli. In potem je, kot da čakaš na naslednjo epizodo, a si ti v njej. Kot da je to tvoje resnično življenje. Ni, veš, ni oddaja, nihče ne ve, nihče ni napisal tega scenarija. Tako je zdaj obtožen ugrabitve in prav zaradi tega je bil na koncu v zaporu vse do leta 2023. Meseci se spremenijo v leta. Primer praktično utihne. Reginald Robertson je zaprt zaradi tistih drugih obtožb, še ni bil obsojen. Še vedno ni neposredno obtožen zaradi izginotja Tiffany. Na tej točki je to še vedno le primer pogrešane osebe. Morda nekaj mesecev kasneje je bil njenemu primeru dodeljen nov detektiv. Rekel je, pustite, da opravim svoje delo in vas bom obveščal. To je bil blagoslov. In bila sem hvaležna, veste, da je res vložil svoje srce v to, da nam pomaga, da najdemo Tiffany in ugotovimo, kaj se dogaja. In res je naredil prav to, ker mi je rekel, naj ne skrbim. Rekel je, da mogoče ne bo spal več dni, mogoče ne bo jedel ali karkoli. Ampak rekel je, da mu ta primer veliko pomeni in se je lotil dela. Odkar sem bil vključen v ta primer, je bilo nekaj frustracij pri višjem vodstvu in nadrejenih na šerifovem uradu ter v preiskovalnem oddelku zaradi pomankanja napredka v primeru. Dejansko sem moral ta primer začeti znova, kot da se je pravkar zgodil. Vzel sem nekaj arhivskih škatelj polnih dokumentov, CD-jev in USB ključkov polnih dokazov, videoposnetkov, posnetkov telesnih kamer, izpiskov podatkov iz mobilnih telefonov, izpisov baznih postaj in rezultatov preiskav družbenih omrežij. Zbrati vse skupaj in sestaviti to sliko je bila res izjemno zahtevna naloga. Moje ime je Stacy, delam tukaj na šerifovem uradu. Edina stvar, o kateri želim govoriti s tabo, je tvoja pogrešana zaročenka. To je vse. Vsakič, ko sem govoril z vami, nisem vedel, kakšna je situacija. Nisem vedel, kaj se dogaja. Jaz sem. Preprosto si ne morete popolnoma predstavljati, kako težko je bilo na začetku slediti tej zapleteni mreži. Ko pa odstranite neznanke, lahko sestavim časovni potek tistega, kar lahko dokažem. Po mojem mnenju je bil Reggiev telefon zlata jama, ki je resnično postavila vse v pravo perspektivo. Tiffany Jean mobilni telefon ni bil nikoli najden. Tako smo lahko njeno komunikacijo videli prek njegovega telefona. Pošiljal ji je te glasovna sporočila. Ne vem, kako mi za vraga to vedno uspeva, ampak še vedno ostajam miren s tvojim tipom. Ampak enkrat bo prišla točka preloma. Veneno me dregaš in dregaš in dregaš. Kaj misliš, da se bo zgodilo? Reggie je bil pameten, ker je izbrisal sporočila, ki jih je pošiljal med njim in Tiffany. Ni pa izbrisal zvočnih datotek, ki so bile shranjene drugje.
Odločil sem se, da želim prijeti sem dol. Ne vem, če Robert še vedno živi na istem naslovu. Ampak če še nismo šli čez, to bo res grdo sranje. Nimam časa za te igre. Sranje, ki sem ga jaz naredil, ni nič v primerjavi s tem, kar si ti počel. Lahko smo pregledali nekatera od teh sporočil okoli časa ugrabitve. In nekako vmes, ko začne dojemati, da ga bo zapustila in da je tokrat morda resna. On jo zasipa z ljubeznijo in jo skuša prepričati o, pravilnosti njunega razmerja. A ona preprosto ni za to. Ne vem, kam to vodi. Pravzaprav sploh nisem osredotočena na to razmerje. V bistvu samo poskušam spraviti vse svoje stvari v red. Tako da, če nama ne uspe, ne bom obtičala. Ampak imam občutek, da se nekaj dogaja. Zato te ves čas sprašujem, kaj se dogaja s tabo. Pogovori se z mano. Morda se res nič ne dogaja. Z nikomer drugim razen s tabo. Če se karkoli zgodi, ali če na koncu piš z nekom drugim, rečeš, Reči, ne posvečaš mi nobene pozornosti, ne prihajaš domov k meni, samo ne naredi tega. Prosim, ne naredi tega. Ne bom ostala tukaj zavedno in zapravljala svojega prekletega časa. Ne razumeš, koliko te imam rad in kako zelo sem zaljubljen. Nikoli še nisem bil tako zaljubljen. Ta odnos je toksičen. Toksičen je zaradi tebe, ker ga delaš toksičnega. Ko sem te poniževal, ker si se tisto noč peljala. Jaz sem mislil, res si šla nekam, res je to prizadevo. Veš, kaj mislim? Zdaj praviš oceni, v redu, oceni. Tam so organi pregona izvedeli, da jo je posilil tik pred njenim izginotjem, ker so dejansko lahko videli, da mu je naslednje jutro poslala sporočilo in napisala: "Rekla sem ti ne, pa si vseeno vzel." Bežuje. Jaz in on ti je povedal, da še se pričam, kot je. Ja, bilo je super, v redu, pohiti. Priznal je Tiffany, da jo je posilil. No, to je priznanje. Dodatne obtožbe za posilstvo in umor ter goljufije in kraje s plačilnimi karticami in podobno so mu bile dodane leta 2023, ko smo res začeli sestavljati vse skupaj. Toliko stvari se je moralo združiti, da smo prišli do te točke leta 2023, leta potem, ko je Tiffany izginila. Vemo, da je bil v posesti njenega vozila, potem, ko je bila prijavljena kot pogrešana. Njegova lastna družina ga je videla v tem vozilu. Nekateri člani njegove družine se tega moškega zelo bojijo. Vemo, da je ni prijavil kot pogrešano. Praktično lahko razbijemo vsak del njegove zgodbe. Popolnoma je izginila z obličja zemlje, na njenem kreditnem poročilu ni nobene aktivnosti. Vsak račun, vsaka sled aktivnosti je prenehala februarja, marca 2020. Ne moreš tako popolnoma izginiti. Primer se znova vrne k Jeremyju Walkerju in k temu, kakšna je bila njegova dejanska vpletenost v Tiffanyno izginotje. Jeremy in Reggie videli so jo na posnetku bankomata, kjer sta uporabljala Tiffanyno kartico. To ni dobro. Izvedeli smo tudi, da je bil Jeremy z Reggiem, ko sta hodila po trgovina z orodjem in kupovala lopato ter škarje za vijake. Jeremy Walker je bil vpleten v klicanje glede drobilnikov za les in orodja. In pridobivanje nekaterih sredstev in mehanizmov, za katere verjamemo, da jih je Reginald uporabil, da je deloma prikril Tiffanin truplo. Bil je očitno vpleten v odvzem in premikanje Tiffaninega avtomobila. Bil je zagotovo vpleten, vendar ni bilo nobenih dokazov, da bi si to izmislil ali da bi deloval sam. To je bila 100% vloga Reginalda. Po njegovih besedah je govorila z drugimi moškimi in komunicirala z njimi. In bil je ljubosumen. Namignil je, da je bila ona nezvesta in da je to predstavljalo težavo v njunem odnosu. In v njegovi glavi, v Reggievi glavi, si verjetno misli, če ustvarim takšno sliko in se ji kaj zgodi, bodo ljudje zlahka verjeli, da je pobegnila ali da je z nekim drugim moškim. Preprosto je izginila, nič posebnega, ni kaj videti, kar naprej. Imeli smo tudi veliko ljudi, ki so se oglasili v zaporu. Prostovoljno so želeli govoriti z nami in povedali: "Hej, sem v istem oddelku s tem tipom, to mi je povedal." Vsi so imeli enak skupni imenovalec.
Bila je mrtva in se ne bo vrnila. Imeli smo vse elemente teh zločinov tukaj, vključno z umorom, čeprav nismo imeli njenega trupla. Reginald Robertson je uradno obtožen 10 točk obtožnice. Če bo spoznan za krivega, mu grozi dosmrtna kazen. Kar zadeva Jeremija Walkerja, se sooča z lastnimi obtožbami zaradi prikrivanja smrti druge osebe in kraje. Leta po Tiffany Jeanem izginotju se začne sojenje obema moškima. Tokrat v sodni dvorani ni kamer. Bila sem v sodni dvorani, bila sem nervozna, Coweta County. Šerifov urad je opravil svoje delo. Bila sem, preplavljena, in bila sem hvaležna ter vesela, da so ga končno ujeli, ker on misli, da je on glavni načrtovalec. 100%, mislim, brez dvoma, brez primerjave, najbolj zapleten primer, ki sem ga kdaj obravnavala. Vstopili smo v primer brez kakršnega koli dvoma, da bi porota verjela, da je Tiffany umrla. Nikoli ne veš zagotovo, ali bodo verjeli, da jo je ubil. Reginaldov polbrat je prišel in pričal. Lahko je nedvoumno povedal poroti, da je Reginald že nekaj dni po njenem izginotju vozil njen avto naokoli. Reginald ga je pogledal naravnost v oči in rekel, nikoli se ne bo vrnila. In porota je to slišala. Moram reči, da je v tej zgodbi nenavaden preobrat, kajti že na začetku preiskave so detektivi od Robertsonovega polbrata izvedeli, da je bila njegova lastna mati ubita, ko je bil še mlad. Da se je zapletla v nekakšen prepir z neko žensko in je bila na koncu zabodena. Mislim, da se vsi strinjamo, da preprosto ni verjetno, da bi jo lahko ubil v stanovanju in na to njeno telo spravil v njeno vozilo, ne da bi ga kdo videl. Kar pa se tiče tega, kako je bila ubita, ne vem. V pogovorih z svojim bratrancem mu je rekel, da je ustrelil. Robertsonov bratranec je pričal, da mu je Robertson domnevno zaupal, priznal, da je uporabil elektrošoker na Tiffany. Dokler ni izgubila zavesti, jo je zlepil z lepilnim trakom, jo odpeljal na neznano lokacijo in jo nato ustrelil v glavo z njenim lastnim pištolo. Kar me je najbolj prizadelo in me res zlomilo, je bilo, ko je Reggiev bratranec pričal in nam povedal, kaj mu je Reggie povedal. Kaj je naredil Tiffany. In ko je ta moški govoril, sem lahko čutila, kot da gre vse skozi mene. In sem si mislila, ta moški ne laže. To je res bila situacija, kjer je šlo za celoto okoliščin. V zgodnjih fazah preiskave moraš raziskati vsako možno sled. Pride trenutek, ko lahko rečeš, v redu, zdaj ni več smiselno verjeti v karkoli drugega kot to, da jo je on ubil. In če začnemo z incidentom na Lower Fayetteville Road in z vsem, kar se je na to zgodilo, ter z vsemi dokazi, ki so bili zbrani skupaj, je to edina logična ugotovitev. Odvetnik obrambe je trdil, da ni bilo dovolj dokazov, da bi dokazali Robertsonovo krivdo onkraj razumnega dvoma, da mu je bilo dovoljeno uporabljati njen avto in njeno debetno kartico, da ni bilo dokazov za teorijo tožilstva, da je bil sekalnik za les uporabljen za odstranitev trupla in da ni bilo nobenih prič, ki bi povezovale Walkerja z izginotjem Tiffany. Tožilska ekipa je bila dobro pripravljena s pravimi dokazi, da je lahko vse te dokaze 2 tedna predstavljala poroti in zahtevala, da ga spoznajo za krivega vseh teh obtožb. Po teh 2 tednih pričanja in več kot 50 pričah, ki so pričale, ter glede na ogromno količino posrednih dokazov v tem primeru, je ta porota potrebovala le 6 ur, da je sprejela odločitev. Kar zadeva obtoženca Reginalda Robertsona. Prva točka, ugrabitev. Druga točka, vlom prve stopnje. Tretja točka, hud napad. Četrta točka, lažno pridržanje. Peta točka, posilstvo. Šesta točka, naklepni umor. Mi, porota, spoznamo obtoženca za krivega. 7. točka. Prikrivanje smrti druge osebe. 8. točka, goljufija s plačilno kartico. 9. očitek, tatvina in 10. očitek, ponarejanje v prvi stopnji. Mi, porota, obtoženca spoznamo za krivega. Kar zadeva obtoženca Walkerja, ki je prikrival smrt druge osebe. Mi, porota, obtoženca spoznamo za nedolžnega. Tatvina. Porota obtoženca spozna za krivega. Bilo je res živčno. Moja tesnoba je bila na vrhuncu. Sodna dvorana je bila tiha.
Bila je res intenzivna situacija. Bilo je tako napeto, da bi lahko napetost dobesedno rezal z nožem in potem si moral ohranjati mirnost skozi vse točke obtožnice. In ko sem slišala te besede, sem končno začutila, kot da je dobila svoj glas nazaj. Iskreno povedano, sem hotela jokati. Ko je prišla razsodba porote, veste, ta občutek olajšanja in potrditve, da smo glede tega primera in te preiskave imeli prav, je bil resnično silovit. Da sem lahko objela Katrino na koncu tega sojenja, z zavedanjem, da bo, če nič drugega, oseba, ki je prizadela njenega otroka, preostanek življenja preživela za rešetkami. Veste, to je vsaj nekaj. Po 4 letih neodgovorjenih vprašanj je Reginald Robertson spoznan za krivega po vseh 10 obtožbah, vključno z umorom. Medtem pa je bil tudi Jeremy Walker spoznan za krivega manjše obtožbe zaradi svoje vloge pri zapustitvi Tiffaninga avtomobila na tem parkirišču v Atlanti. Zdaj so porotniki, ki so po tem zaprtem sojenju govorili z mediji. So povedali, da je bila prav Robertsonovo vedenje na sodišču tisto, ki je vplivalo na njihovo odločitev. Da jih je domnevno celo gledal naravnost oči na sodišču, kar jih je očitno vznemirilo. Če mi lahko pošlješ prevoz, sem prepričan, da je to trenutek, na katerega lahko računaš. Da ko boš odslužil 10 let, je to kot... Hvala, on bo uporabil tvoj. Avto ne izplačajo več, samo k tebi grem. Bam! Živi in vzemi to. Moje ime je Bruce. Jeremy Walker je obsojen na 10 let zapora, Reginald Robertson pa je obsojen na 3 zaporedne dosmrtne kazni brez možnosti pogojnega izpusta ter dodatnih 80 let. To je bilo zelo težko obdobje zame in za mojo družino. Ni vzel samo sestre. Vzel je mamo, hčerko in teto. Da smo 4 leta živeli, ne da bi vedeli, kje je bila, je kot da se nam je danes odvalil kamen od srca. Molitev in prosimo. Sem najstarejši sin Tiffany. 4 leta sem moral odraščati brez svoje matere. Nisem ravno zadovoljen za razsodbo. Bil bi bolj srečen, če bi vedel, kje je moja mama. Smo blizu temu, da bi našli, kje je. Vendar so nam celo povedali, da bi šel Reggie tako daleč, da bi celo pojedel truplo, samo da ga organi pregona ne bi našli. Tako da veste, to je eden tistih primerov, kjer nikoli ne bomo nehali iskati. Mislim, da ni nobene možnosti, da bi Reginald kdaj komu povedal, ker trdno verjamem, da je zanj vse to povezano z močjo in nadzorom. In da je vedeti, kje je, vedeti točno, kaj se je zgodilo. Zadnji košček nadzora, ki ga ima nad njo. Včasih bodite prizanesljivi do ljudi in bodite pozorni. Veliko stvari, ki jih danes vidim, tudi v zgodbi moje sestre, se mi zdi, da ljudje niso pozorni. Veš, kot sem rekla, biti premišljen, vedeti, s kom govoriš, vedeti nekaj o osebi in konec koncev nihče noče več vtikati nosu v tuje zadeve. V redu je, da se vmešaš, ker ti lahko to reši življenje. Želimo, da vsi vedo, da je Tiffany še vedno pogrešana. In če kdo kaj ve, je slišal, rekel ali videl kaj, morajo stopiti v stik s policijo. Veš, želim si razrešitve. In zame bi to pomenilo, da bi lahko videla svojega otroka. In vem, da jo bomo našli in pripeljali domov. Samo veš, vzelo bo nekaj časa. In zato jo bomo pripeljali domov.